Evo, še en izdelek od Aromaxa, ki vam ga moram predstaviti. Jaz sem tole probal za en mesec. Moram reči, da je zadeva zelo dobra. Izdelek je namenjen vzdržljivostnim športnikom Hot Ride od Aromaxa. Vsebuje 4 vrste različnih ogljikovih hidratov, kot so maltodekstrin, saharoza, dekstroza, imamo tudi izveče guarane noter. Da vam povem po domač, en kup enak dobrih stvari, ki jih rabite za dober trening. Se pravi, kot sem povedal že, namenjen je vzdržljivostnim športnikom, ker vam daje dolgo vzdržljivo, se pravi veliko energije med samo treningom, ki je zelo zahteven. Verjemite, med tem vzdržljivostnim športni so tudi borilne veščine, tako da sploh se ne moram več predstavljati treninga brez tega. Tako da pojte hit po nakupek, da nam jaz vse prej pokupil in to je to. Malo še zmešamo, pa gasa na trening. Planem 1-2 južne žlice. Da, še jaz bom dal malo več. Še malo. Aj, če neče. Spijete lahko pred treningom ali pa med treningom. In to je to. Sprobite na ovom žel. Idemo s prvim direktorom.